gre za nedvomno enega večjih dogodkov v mestni občini Murska Sobota, pa tudi sicer v Pomurju v letu 2017. Večjega iz večjih razlogov, prvič zaradi števila udeleženk in udeležencev, ki gre v nekaj tisoč v vseh dneh, seveda drugič velikega zaradi samega pomena, ki ga imajo Bogatajevi dnevi zaščite in reševanje pri prikazu opremljenosti, usposobljenosti pripadnic in pripadnikov enot za zaščito in reševanje. Posebej zaradi tega, ker navidezno se zdi, da so nas naravne katastrofe v zadnjih dveh letih obšle, vendar priča smo dogodku izpred dobrih deset, torej izpred deset dni, ko so se prav tako enote za zaščito in reševanje ukvarjajo z enim specifičnim izzivom, to je kako ravnati v primeru požara, kjer gorijo nevarne snovi, torej na nek način nikoli ni počitka.